Najlepši balet Labodje jezero, spektakel, ki ga ne smete zamuditi. Ruski cesarski balet z vrhunskimi solisti pod vodstvom umetniškega direktorja kralja Bolšoja Gedimina Satarande. 4. 5. in 6. februarja v Ljubljani, Velenju in Murski Soboti. Cene vstopnic od 10 evrov dalje na eventim.si. Ne zamudite! Labodje jezero, vrhunski baletni dogodek.